Moje ime je Gregor Škerl. Rad bi povedal sam to, da sistematično uničujejo našo državo. Pojem država naj bi bila suverena, samostojna, močna in velik teh ključnih momentov, ključnih stvari so nam oduzeli s tem, ki nas razprodajajo drugim multikorporacijam, državam, s tem, ki smo stopili v EU in NATO. Problem je v tem, da z vsako novo skupnostjo, v katero stopimo, podpišemo nek sporazum, ki nas razvrednoti kot državo, kot ljudstvo, kot integriteto, kot samostojno, celovito, ne vem, eno obliko. In da ne vem, tamle čez, lahko da vejo, lahko da ne vejo. Moje mnenje je, da so ignorantje, da oni vejo, kaj počnejo in da to počnejo izključno samo zaradi njihovih lastnih parcialnih interesov, zaradi njihovih lastnih bogaten. Ne? In tako mi plačujemo njih prvič, se pravi preko plač, drugič si izplačujejo nagrade za neopravljeno delo in tretjič dobijo podkupnine in nagrade od multikorporacij, katerim oni prirejajo zakone in delajo po njihovih naročilih. Zato ljudje, če ne bomo stopili skupaj, če ne bomo nekaj naredili, če ne bomo se združili in dokler nas bo tukaj sam 15 stal, enih in istih na vsakih zborih, se ne more nič spremeniti. Treba je narediti evolucijo v razmišljanju. Jaz ne bi delal revolucije, zato ker revolucija pomeni, da podremo vse, kar danes imamo. Se to treba? Se drugega nimamo? Te lahko prosim, da stopaš tjale. Gre za to, da v mojem videnju je to, danes imamo infrastrukturo, ki jo lahko izkoristimo. Če na prava mesta, na prave položaje, postavimo prave ljudi, kot je rekel Vladislav, z 85% bazena, ne samo z 15% njihovega bazena. Treba je na prava mesta postaviti prave ljudi, z evolucijo dosežiti nek napredek. Z revolucijo, tako kot je moj kolega rekel, dosežemo samo anarhijo in podremo vse, kar smo do danes gradili. Zato dajmo probati na miren način. Ampak lejte, na miren način najprej so nam rekli, rimsko-katoliška cerkev pa naša vlada, ker sta dve največji mafijski združbi v državi, so nam najprej rekli, ne krast. Zakaj? Zato, da je ostal njim, da lahko oni kradejo. In zdaj, ko kradejo, so nam pred desetletjem rekli, bodite strpni, ne biti nasilni, ne biti agresivni. Do koga? Do tistih, ki nam kradejo, do tistih, ki nas spravljajo v neosužne lastništvo. Vse to, kar nam počnejo, vsa ta odvisnost od multinacionalk, od prehrane, se pravi uvožene prehrane, od industrije z Evrope in z Kitajske, z vsem tem so nas spravljali na kolena. Naše malo gospodarstvo, mali kmete so pobili, so jih uničili, zato ker se ne da živeti. S čim? Zakoni, ki privilegirajo velike multikorporacije in velike trgovine. Namesto, da bi delali, kupujemo v skladiščih. V teh skladiščih so nas včasih prijazni ljudje postregali. So nam dali v trgovini, da je bila prijazna gospa za šalterjem, nam je dala kruh in mleko. Danes so nas dali v velike hangarje, hodimo sami po hrano, sami si jo vzemamo, sami jo prinesemo na blagajno, kjer nam računajo. Naslednji korak, če se ne zavedamo še tega, bo samo to, da si bomo še sami zaračunali.